Previously on Sunday. Ej, veš, kaj najrajši bi te... No, to bi zdaj bil boljši za komedijanta. Dej! Pripravljal sem se na poseben trenutek. Kakšen trenutek? O čem pa govoriš? Sofija bi iz mene naredila najbolj srečnega moškega na svetu in se poročila z mano. Misliš v najino sobo, v posteljo in... Televizijo in kokice? Greva! Prosim? Kaj? Danes? Ja. Ne, ni problema. Hvala. Dio. Da je bil. Iz službe. Mislim, da je najnega dopusta konc. Že komaj 2 dni smo tukaj. Kaj nisi rekel, da imamo cel teden? Ja, ampak zdaj so mi klicali, ker je moj kolega zbolel in ga moram nadomeščati pri analizi starogrških predmetov. Deno, vidim, da ti je služba bolj pomembna kot jaz. Sama veš, da to ni res, ampak brez te službe ti ne bi mogel nadotkati zdaj. Lej, ti dobro veš, da mene materialne stvari ne zanimajo. Ti si malo nasmej, no. Pet stran. Sofija, dobro veš, da naj je preperane nikamor bo pripeljalo. In kdo je zdaj kriv? Ne kriv zdaj mene. Se ne krivim tebe, ampak tvojo službo. Skoraj nikoli te ni doma in pol, ko končno dobiš dopust, ti ga spet ukinejo. Moja služba bo s primeru. Ajde, spakeri si pa gremo. Veš, ne maram te. Maraš ali ne, čez približno 1 mesec bo že moja žena. Jej, se že veselim. V redu, tako bomo naredila. Danes bova še ostala na posestvu pa uživala. Okej? A ja? Kako pa to, da si boš privoščil zamujati v službo? Ker je to očitno edini način, da ti dokažem, da te imam rajši kot arheologijo. Čakaj tu. Kaj me bo spet zaročil? Veš, da bi te, ampak nimam dognanja, da si bi privoščil 2 zaročna prsta. Ron, si v hiši? Ron, če si pet odpret! Očitno te ni. Zdravo. Živijo, teta Vini. Gabriela, Katarina, kaj pa vede tukaj? Malo so te prišle obiskat. Sem presenečena, da ste me prišli obiskati, ker me prijete mogoče enkrat na leto. Katarina, kakšna lepa punca si postala. Hvala, teta. Tudi ti si se postarala v postavno žensko. Ti pa si za hecej. Gabriela, to ima tvoja hčerka sigurno po meni. Ja, itak. Vini, a lahko grem na stranišče? Seveda lahko, itak da. Kje pa je? Se nisi prvič tukaj, no? Ja, nazadnje sem bila pred 3 leti, pa še takrat sem se na poti do WC-ja izgubila in dobila napad panike. Leja, no, tako hudo pa tudi ni bilo. Greš prvo levo,
Pa pol še enkrat levo, pa pol moraš še tam na koncu hodnika še enkrat levo zavit. Pa pol še enkrat levo. Aha, okej. Aha, pa pol vmes moraš še desno zavit. Gabriela, veš, kako sem te pogrešala. Kako si kaj, ha? Kako je kaj s tvojim življenjem? Glavo imam zakopano v delu. To si pa čisto sama kriva. Predtem si se odločila, da boš postala znanstvenica, bi lahko pomislila, koliko truda in dela bo to zahtevalo od tebe. Gremo v sobo. Pustimo zdaj to. Rajši povej, kako gre Fernando in Sofiji. Odlično, ravno zdaj sta na dopustu, veš? A res? Lepo to slišati. Ja, Fernando si je po 5 letih svoje kariere vzel dopust in se odločil, da bo Sofijo odpeljal v Varlečev hram v Podgorje. Veš, mislim, da jo bo zaprosil. Evo, Sofija, nekaj sem ti pripravil. Evo, zdaj pa malo pojedi, da se boš pomirila. Ja, sigurno nisi tega sam pripravil. Ziher je Benita vse sama pripravila. Zdaj si še pozabila, da so Benito pustila doma. Sigurno mi je poslala po pošti, ja. Ja, vse je možno. Pa da je tiho bod, pa jej. Kaj, zaprosil je bo? Torej Sofija še ne ve, kaj je Fernando naredil. Ne, Gabi. In tudi upam, da nikoli ne bo zvedela. Če bo zapustila Fernanda in Fernando ne more živeti brez nje. Pa sej ne bo zvedla. Zato vemo samo jaz, ti, Fernando in Leonardo. In tako bo tudi ostalo. No ja, ne pozabno doktorico Pavlič. Joj, prosti, nisem ti nič ponudila, boš kaj, vodo, sok, kakoli. Lahko vodo. Ti takoj prinesla. Joj, zdaj sem se spomnila, da je danes zjutraj prišlo po pošti sporočilo, da je voda okužena z ebolo, tako da boš kaj druga, na primer domači narejen bez sok? Okej, prines kaj češ. Bene, come vuoi? Evo, Gabi, zdaj boš imela priložnost poskusiti mojo brozgo. Po kom si ti pobrala toliko duhovitosti? Po moji preljubi sestrici, ne? Daj mi reč povej, si kaj odkrila. Gledala sem v arhiv bolnikov, študentov, zapornikov, nič. Niti sledu človeku s priimkom Rubini. Ampak kako? Fernando ga non-stop omenja. Zadnjič ga je celo doktorici Pavlič. Ne vem, Beni, ne vem. Kaj pa v verski arhiv si pogledala? Misliš duhovniški? Vse isto, no ja, to. Ne, na to nisem pa niti pomisla. Glej, ugotovila bom, kdo je ta človek, pa ne bo to zadnje, kar bom naredila v življenju. Samo prosim pazi, da se ne bo zapletla v kakšne nevarne posle. Lej, za mojega fantka bi naredila vse. Pa tudi, če bi mogla postati serijski morilec. Bom jaz prej postala, če mi naslednjič, ko pridemo, ne poveš točno, kje je WC. O, Katka, s tvojo mamo sploh nismo opazili, da te ni bilo. No super, res. Zdaj vidim, kakšno teto in mamo imam. Razveselile, ko ste me prišli obiskat. Pridite še daj, ko bo ta Fernando pa Sofija doma, da jo boste spoznali. Bomo. Ajdi, Beni, uživi. Adijo, teta Beni. Adijo, Katka, se vidimo. Ej, Gabi, Kaj? ko boš kaj zvedla o Rubiniju, mi prosim čim prej sporoč. Ne bo tako lahko. Vem, da zveni čudno, ampak ta gospod je praktično duh. Daj vsaj probi. Nimaš pojma, kako cenim to, da mi pomagaš. Za moja starejša sestra bi vse naredila. Hvala ti. Dobro, bo. Ajdi, Gabi, se vidimo, uživi. Ja.
sapere dove vivono Magellan? Lei parla italiano? Sono una italiana. Oh, che bello! Io vivo in casa Magellan. Davvero? Sì, mio nome è Benita. Ma tu sei Benita. Me veseli. Jaz sem Sofina, prijateljica iz Italije. Giulia Medina. Ti si Sofina, prijateljica. Wow, ful dobro na slovenski jezik. Veš, tudi jaz sem se rodila v Italiji. Si. Mi je Sofija pa vse o vas in en fantu Fernando preko Skypa. Res? Upam saj, da je povedala kaj lepega, ne? Naturalmente. Sej res, kje pa je Sofija? Sofija pa Fernando sta šla za en teden na dopust, tako da jaz jo že grešila, žal. A pol je nav domov za rojsten dan? Kaj? Joj, se res, če sem pozadila na Sofijo rojsten. Ne, verjetno bo to še gor, veš. Žal, lej. Si ti prišla iz Italije samo zato, da bi čestitila? Ja, pa tudi zaradi tega, ker bi po dolgem času spet rada videla. Meni je res žal. Če bi ji povedala, bi sigurno ostala doma. No, vsej priložnosti imam, da si ogledam vaše prečudovite kraje. Ja, to imaš pa čist prav, ja, naši kraji so res prečudoviti, ja. Pridi v hišo, da ti nekaj ponudim, da ne boš pol rekla, da si prišla za svojim Italije. Pridi, gremo. Kaj pit? A zaprem vrata? Ja, lahko, ja. Veš, Giulia, danes je ti že moj drugi obisk. Sestra in nečakinja so me prišla obiskat. O, res? Lepo to slišati. Joj, pa tako žal mi je, da ne bom mogla Sofiji čestitati za njen 21. rojsten dan. A dejno, Giulia, ne bremenjuj se s tem. Lahko jo pa pokličemo, če želiš. Dobra ideja. Gremo jo kar poklicati z mojim telefonom. Veš, to bo zdaj malo trajalo, star telefon je, pa moj vid ni več najboljši. Tako da, Ti kar počasi. evo, si ni že najla? Tako, da bom dala kar na zvočnik. O, Beni, si se celo spomnila, da me pokličeš? Ti lažnivc, ti se te vsak dan kličem. Vse se samo hecam. Danes z Fernandotom bomo prišla nazaj domov, zaradi tega, ker so ga klicali za službe in mora nadomestiti svojega kolega, ker je tisti zbolel. Danes že? Super, Sofija! Ne, ni, obljubil mi je, da bomo tukaj na posestvi en teden. Ah, Sofi, dejno, bod srečen, da prihajaš domov. Tle te nekdo čaka. Čaka? Kdo me čaka? Veronika! Giulia? Ja, jaz sem. Prišla sem v Slovenijo samo zato, da ti voščim in poznam, da ti ni doma. Pa bi povedala mi, da boš prišla in bi ostala potem doma. Ah, sej vsem, zdaj tako ali tako prihajaš, tako da te čakam. O, super, se že veselim, da te bom ponovno videla. Pa še Fernandota ti bom lahko predstavila. O ja, super. Videla kar pohitite, da bo to čim prej tle. O, že hitima. Ajde, se vidimo potem. Bye! Čau! Adijo, Sofija! Ah, ta naša Sofija. Fernando je res lahko srečen, da jo ima. Oh, imate prav, ja. Tak izjemne punce kot je Sofija še nisem spoznala. Ja, imaš prav, ja. Kaj pa, če se zmenimo, da me boš od zdaj naprej tikala, a? Če vi tako želite. Ej! Pardon, če ti tako želiš. Much better, kot bi rekli Angleži. Ti pa si faca. A lahko bom bolj? Ti se kar postreš. Giulia, te ne bi moto, če bi se šla preobleč, le čist prešvicana sem. Tako da, lahko? Ja, ti kar, te bom počakala. v Sloveniji, naj za Beni čakajo doma. Ti misliš iti domov? Del mene se, mama. Malo prej si hodila vstati. To je bilo drugo, zdaj je čist drugačna zgodba. Daj zmigi svoje debelo rit. Evo pa sem. No, bom počkala, da že ne bom bolj videla. Joj,
Nič se ne zbeni. Vstani se in gremo žurat. Kakšen žur, dej no, moje kosti so že prestare za to. Nikoli ne moreš biti prestara za žur. Ne, draga Julia, lahko sem, 60 let sem stara, dej. No, naštevaj mi svoj najljubši film. Kakšen film? Zakaj? Bova gledala. Si sigurna, da hočeš videti moj najljubši film? Ja? Ne pa žal. No, ajde, naštevaj ga. Okej, čakaj. Jaz to pogruntam. Veš, brez očal si slabo vidi. Kje se tle menu piše? Okej. Aha. No, da se je tako sedem. Prosim. O, Leonardo, kako si kaj? Kaj? Kje te boli? Ne, bodi pri miru, takoj pride k tebi, okej? Ne, nobenih tablet ne boš jemal. Mogoče imaš majhen infarkt, takoj pridem po tebe z rešilcem. Leonardo, Leonardo! Joj, moram reči, da je ta Julia prava faca. Rod, veš, ko smo spet ustrašil, dej no. Jep, to je moj življenjski stil. Kaj pa počneš s tem računalnikom? Je, kaj pa misliš, da delam, a? Gledam ga. Ja, sem kaj gledaš? Samo ene posnetke na YouTube gledam, nič pomembnega. Na ekranu piše nekako drugače. Čakaj, kaj to piše? Aleksandro Rubini. Dej, Ron, to so privatne stvari, no? Pust. Okej. O, Beni, a si se zaljubila v Aleksandra Rubinija? Ne, Ron, ne razumeš. Fernando Alessandro vsak dan omenja. Zadnjič ga je celo doktorci Pavlič. Sem preverila in nima nobenega sodelavca ali prijatelja s tem imenom in priimkom. O, prava raziskovalka. Koliko si pa lahko to vse preverila? Pač moja sestra Gabriela je v poklicu raziskovalka in mi je pomagala pri raziskovanju tega. Zakaj te pa tako zanima, kdo je ta človek? Zato, ker ima neke veze s Fernandom. Dokler ne ugotovim, kdo je, ne bom mirna. Ti si pa res čudna. Lej, reči kar češ, ampak ne bom odnehala tako zlahka, okej? Od česa ne boš odnehala, Benita? No super, najbolj da celo mesto zve za to, kar počnem. Meni lahko zaupaš. No, povej. Fernando večkrat omenja neko ime Rubini in jaz hočem ugotoviti, kdo je ta človek. Si lahko pogledaš na internetu? Ja, lahko bi, sem ne spoznam se preveč na tehnologijo. Lahko ti jaz pomagam? Bi jaz to naredila za mene?
Ja, itak se čisto lahko. Glej. Hvala ti za vse, mojca. Leonardo, nima se za kaj zahvaljevati. Mora vse, te lahko prosim še za eno uslugo. Povej, V predalniku boš našla pismo, ki sem ga napisal že pred leti za Fernanda. Če bi se slučajno zgodilo to, kar se je. Umrl bom, po vseh teh mukah bom končno umrl. nehaj to govoriti. Vedno je bilo upanje, da se boš pozdravil. Žal ga z današnjim dnevom več ni. Glej, ti samo poskrbi, da boš predala to pismo Fernando, pa ti bom zavedno hvaležen. Pa poskrbi, da ga bo prebral. Bom, obljubim. Zdaj si pa malo spočij. Kaj sploh mi delamo tukaj? Ja, kaj pa misliš, da delamo, a? Iščemo neke podatke o tem Rubinju. Mogoče bomo najdli kakšno informacijo med starimi papirji od Fernanda. Beni, zakaj Fernanda direktno ne vprašaš o tem človeku? So tu mi nam hotel povedati. No, Julia, zdaj vidiš, kakšna je naša Benita. Kakšno pa sem, a? Lej, mogoče sem res malo radovedna, ampak... Nič ampak, vsi to prav po eni strani. Dej ravno živi, a ni prav zabavno? Ja, zelo. Hoditi po postrešju polnem prahu in debelih pajkov. Glej ta. Doma sva! Kje si, Beni? Sofija, ki se postrigla. Ja. Amiga! Julia! Prosti, ker si nas mogla tako dolgo čakati, ampak Fernando to se ni nikamor modela. Tak sej ni panike, Rom pa Benita mi itak niso dal miru. Julia? O, se res? Kje je pa Ron? Kako to, da ga ni prišel pozdraviti? Ron je šel v trgovino po gnojilo za rože, tako da mislim, da bo kmalu nazaj. O, se res? To je moj zaročenec Fernando. Kaj, kakšen zaročenec, ko ste se zaročili, da pokaž prstan? Beni, počakaj, najprej moram spoznati Julio. Me veseli. Mene tudi veseli, da te končno spoznam po vsem tem, kam je Sofija povedala tebi. Sej stavim, da je govorila samo o meni. Ja, lahko bi se tako reklo. No, Julia, gremo zdaj v neko drugo sobo, da se pogovorimo na 4 oči. Sofija, pa pojme ne pozab pokazati zaročni prstan. Ne bom! Ko si pa kaj ti, a? Sta vsaj uživala v teh 2 dnevih. Lahko bi se tako reklo. Utrujen sem. Ja, vidim, da si, ja. Pridi za mano v kuhno, da ti skuham kavo, da te bo dvignilo malo po koncu. Ne, jaz se grem krvolašt. Te počakam v dnevni. Ok, kako želiš. Bom pohitela. Evo, Leonardo, skuhala sem ti malo čaja, da se boš bolje počutil. Naj, izvoli. Leonardo! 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 No, povej, kak je bilo? Kaldo? Ja. Ko me je zaročil, se je vse zgodilo. O, lepo, malo boš imel po sebi male magelančke. Veš, zaenkrat smo razmišljali, da bomo kar počakala za otroki. Pa so se pazila? Joj, ne. Pa se itak prvič ne moram zanositi. Lejo, no, itak da lahko zanosiš. Joj, brez skrbi, ziher nisem noseča. Daj mi ti raj povej, kak je kaj moja mamica. Se je navadila sploh živeti sama. Pogrešate, ker se že dolgo niste videli. Rekla mi je, da bo prišla te vsem pogled v Slovenijo. No, naslednjič, ko prideš, jo kar pripelji za seboj. Naturalmente. Evo, Fernando, kaj me je skuhal? Kaj je tu? Kaj pa je? Kaj je tu? Pa sem list papirja. Ne zajbavi se. Kaj dela tukaj?
Dej nekaj kričati, no? Ja, ok, priznam, jaz sem jih prinesla. In veš zakaj? Ker sem hotela ugotoviti, kdo je tisti človek, ki ga omenjaš vsak dan, ok? To ni tvoja stvar, ubij si to v glavo. Ja, pa je moja stvar. Ti si moj... Kaj? Kaj sem tvoj? Sin? Ne, nisem. Ti si moja služkinja, oziroma varuška. Kaj si rekel? Čist prav si slišala. In v tej hiši nimaš nič več za delati. Spakeri pa pejt. Ej, Fernando! Kaj? Hočeš reči, da si vsa ta leta gledal na mene kot na služkinjo? Ja! Veš kaj, zdaj vidim, da so me vsi okrog mene prav. Celo Leonardo, ko mi je govoril, kakšen si. Ne omeni mi tega človeka. Tvoj oče je... Dej! Fernando! Leonardo, prihitro sem. Halo, Beni? Mojca tukaj. Leonardo nikoli več ne bo mogel priti. Žal je umrl.